Z našega zornega kota je najbrž zelo pomembno vprašanje dejstvo, da smo univerzitetni klinični center, ki pokriva severovzhodno Slovenijo in da potrebujemo zaradi tega seveda tudi ustrezne prostore, ki jih v tem trenutku tudi zaradi morebitne širitve medicinske fakultete nimamo. Potrebno je vedeti, da del pouka v zadnjih letnikih medicinske fakultete poteka v naši ustanovi in da je to tudi eden izmed izzivov. In potrebno je seveda povedati tudi to, da ko bomo govorili o tako imenovani izhodni strategiji, kar pomeni recimo, da se bo stanje pandemije spravilo na takšno raven, da bomo lahko začeli normalno zdraviti, tako kot pred samo pandemijo, bomo dejansko seveda znova potrebovali neke dodatne prostore in pa tudi dodatno tehnologijo. Težav, ko gre za sedanjo infrastrukturo znotraj recimo prostora UKCM-a, je izjemno veliko in v preteklosti te težave niso bile rešene. Ena izmed največjih je seveda nedokončana gradnja urgentnega centra, nedokončana gradnja onkologije, potem patologija je v takšnem stanju, da je del patologije že zaprt in če naj univerzitetni klinični center pokriva in omogoča enakopraven dostop do sodobnih medicinskih storitev vsem prebivalcem te regije ali pa vsem prebivalcem v Sloveniji, potem pričakujemo, da se bodo v nekem srednjeročnem obdobju investicije, ki jih imamo načrtovane in kjer trdo delamo, da bi do njih prišli, in pa tudi viri iz evropskih kohezijskih sredstev, ki naj bi omogočili okrevanje zdravstva, da se bodo te investicije uresničile in da bomo lahko bolnikom in pa tudi tistim, seveda, ki delajo v tej ustanovi, omogočili spodobne razmere za delo, spodobne razmere za zdravljenje. Pod tem pa mislimo vsaj tako spodobne kot v tistih osrednjih evropskih državah, s katerimi bi se želeli primerjati. Če pa govorimo o sedanjem stanju, kjer smo še vedno v obdobju pandemije in kjer ne vemo, kako se bodo pravzaprav številke gibale, naj povem, da smo vse slovenske bolnišnice v zelo dobri koordinaciji, tudi z ministrstvom, na ta morebiten naslednji val, še enkrat, ki si ga ne želimo, zelo dobro pripravljene, ga bomo zmogli glede na gibanja same epidemije ali pandemije, pa seveda je težko napovedovati, kdaj se bo to zgodilo, ampak v vsakem primeru, če govorimo zgolj o tem, smo na to zelo dobro pripravljeni. Še enkrat želimo pa si, da bi te obljubljene investicije in pa tisto, kar so zelo pereče točke v naši ustanovi, ki vplivajo na zdravljenje ljudi v severovzhodni Sloveniji, da bi se to vsaj v srednjeročnem obdobju uresničilo in to je za našo ustanovo izjemno pomembno.